tako, mi smo nazaj, smo ob sebi, v oddaji, ob desetih, pozdravljam Manca Špik, Manca, živjo. Niže živjo tebi in pa lepo pozdrav se. Oziroma, dobro jutro. Dobro jutro, ja. Manca, povej, kako je s tabo in vstajanjem ob takih zgodnih, nehumanih človeških urah? Nisva na ti. Ne? Ne. Čeprav, no, tako bom rekla, med tednom vstajam recimo tam med 9 in 10 uro, ker pa se odpravim na trening, se pravi športat, tako da, ampak tist, kar je pa pred 9, sem pa zelo, zelo pol tečem, mogoče cel dan, pa glede na to, da imam danes še ful obveznosti in tudi na Štajersko šibam zvečer, je kar prav, da sem se tako zgodaj izbudila, še kakšen zeleni čaj bo prišel prav čez dan, pa bom zdržala. Omenila si Štajersko, kam pa greš danes? Ja, vaje imam z bendom, tako da eno lepših upravil, bom rekla, mojega poklica je to, da se tudi z bendom dobivamo in vadimo, valjda, ker drugače težko igraš. Kako pogosto pa, približno? Jah, pred kakšnimi večjimi nastopi, če hočemo kakšen nov repertoar sestaviti, pa danes se dobimo v bistvu, da naredimo kakšen nov komad, da se malo podružimo, da kar v bistvu v soboto nastopamo skupaj, tle v Betice v Ljubljani, ne? In moramo malo povadati še, da ne bomo kaj fušali, no, če pa se tudi to zgodi, ampak sami vejo ljudje, da so stvari živo, ne? Točno, tako Manca, povej mi, kakšna pomlad je pravzaprav pred, oziroma zdaj že za tabo, ja. Ne? Bila delovna? Ja, kako ja, delovna. Mislim, moram potrkati res. Hvala Bogu, tudi booking za naprej se lepo polni, tako da moram reči, da mislim, z veseljem povem, da bom poletje res delovna. Upam, da bo kakšen teden časa tudi, da grem na kakšen odmor, ker že zelo dolg nisem bila, pa mislim, da je letos čas, da na film malo baterije. Tako da pomlad delovna, pozitivna, sončna, vse lepo. No. No, ti si pred nekaj časa izdala tudi single Stereo naboj, tako. Ki pa je zelo taka dance varianta. Kako to? Kako vam je to uspelo? Daj razlož. Tvoja ja, želja? Ja, v bistvu tako. No. Jaz sem znana po tem, da imam rada hitrejše pesmi. Mislim, da imajo moje pesmi vse nekako eno tako rdečo nit, da vejo ljudje, da prepoznajo mojo barvo glasu, no, da jaz pojem in sem pa tja zamenjena tudi avtorja oziroma producenta in sem prišla z eno željo po sodelovanju do Martina Štibernika, ne, zelo znanega našega avtorja in pisca in tako naprej. In je rekel, da me vidi pač bolj v takih vodah. Ne? In tako je nastala pesma Stereo naboj, za katero smo posneli tudi video spot. Snemanje je bilo kar precej naporno, no. Je bil tudi moj prvi studijski videospot, tako da ponavadi smo vedno od zunaj snemala, ne. No, zdaj pa prvič v studiu in sem si želela imeti tak kvaliteten studijski spot in mislim, da bomo tudi tega videli, ne. Brez skrbi, da ga bomo malce kasneje, malo še zdržite, gledalci, da ste lahko malo se presali že na vse zgodi. Manca, rada plešeš? Rada plešem, ja. Čeprav, ka pa vem, nisem prav vešča ful, da bi zdaj kaj znala, čeprav te osnove že znam, foxtrot pa valček pa to, ampak na nastopih pa ja, ja, valjda, sej na odru moraš tudi kaj drugega pokazati, kot pa sam odpeta, ne, tako da moraš malo animirati ljudi, tudi kaj zaplezati, tako, no, predvsem se sprostim in sem res to, kar sem in pač, kar mi pade na pamet, pa tist trenutek naredim, včasih pa tudi ful zaplešem, tako da. Pa, ja. Povej mi recimo s to dance musko, v bistvu s tem stereo nabojem, se ti zdi mogoče, da si zajela še nek drug krog poslušalcev? Kaj pa vem, jaz... Je mogoče na men? Jaz sem predvsem si želim z vsako skladbo nekako, da obdržim tiste poslušalce, ki jih imam, ne, da jim ponudim mogoče kaj novega, da ne vem, da me še bolj vzljubljajo na rekovajih, čeprav tega izraza ne imajo preveč. Skratka, da so mi zvesti še naprej, no, to je tisto, kar je moje vodilo, zdaj pa če dobim še kakšnega novega zraven, je pa toliko boljše, ne. Nad slabega, ne? Ja, ampak moram reči, za stereo naboj sem dobila ogromno dobrih komentarjev, ogromno pohval, tudi od ljudi, ki jih verjetno nisem pričakvala. Tako da, verjetno sem dobila tudi kakšnega novega poslušalca s tem, ja. No, sem prav vesela zate, ja, Manca. Hvala. Zdaj pa, ker smo mi na Narodno zabavni televiziji, te seveda moram vprašati, a te bomo kdaj videli v Narodni noši, boš morda posnela kakšen duet, si kdaj razmišljala, si morda že dobila kakšno ponudbo? Tako je, v Narodni noši ne verjamem, ker po mojem, da na mojo višino bi mogla biti prav pri sebi izvešita, ne. Ampak moram pa priznati, da recimo, ko nastopam z bendom ali pa recimo tudi na Matrico, ne, da imam jaz narodno zabavni program v svojem repertoarju in da ljudje vedno takrat znorijo in jaz mislim, da ko zagram slovenski narodni miks oziroma zapojem, da to je višek mojega nastopa in to mi je všeč. Ljudje se sprostijo na harmonko, ljudje so pozitivni, imajo radi te naše skladbe, ki jih vsi dobro poznamo, ne, te naše narodne in jaz nimam čist nič proti temu. Moram reči, že tudi moja mami bila prva pevka pri ansamblu Gorenci in tako naprej. Skratka, bila je v narodno-zabavnih ansamblih, bom rekla, sigurno več kot 20 let. In veliko krat sem šla z njo na nastop in moram reči, izjemno spoštujem ansamble, ki morajo igrati 6 in več ur. To je zelo naporno in
mogoče zgleda enostavno prijeti na odar in zabavati ljudi, ampak 6 ur nastopati, to je res naporno. Tako da te bende zelo spoštujem in ponavadi poleti, ko je čas veselic, veliko tudi na veselicah nastopam kot gostja. In če je kakšen narodno zabavni bend z mano, oziroma če jaz pridem pač na njihov nastop, tudi z njimi zapojem in je 3-4 komade. In takrat mislim, da kar dobro naredimo. No, in ljudje so navdušeni, joj, Manca zna pa tudi to peti. Ja, pravijo, da imam, nekateri pravijo, da imam, ful, pač, da imam prijetno barvo, zato, da imam ta pravo štimo no, za narodno zabavno glasbo. In če jo imam po mamic, potem jo imam. Super, Manca, če recimo bi prišlo do nekega sodelovanja, bi sprejela ta izziv? Nimam to v namenu, ampak če bi pa tisti trenutek začutila, da je to to, pa bi verjetno kaj tacega posnela. No. Ampak trenutno nimam to v načrtu in če se pa kdaj zgodi, pa se pravim. Ne bom rekla, da nikoli, ampak če bo prava priložnost, pa sigurno, ja. No, za Stereo naboj si posnela tudi remix. Se ti zdi v bistvu, da je to ena varianta, da potem lažje prideš recimo na radije, v klube? Ja. Recimo, no, pač fajn je, ne, če dobi skladba še kakšno remix preobleko, se pravi, da se potem v klubih bolj vrti, v diskotekah, tudi na kakšen radio prej prideš, tako kot si rekla. Skratka, fajn je, če ljudem lahko čim več ponudaš. Ne, in, mislim, da za moje skladbe, zdaj imam že enih 15-16, je sigurno najmanj enih 10 remixov narejenih. Tako da, ja, fajn je, da dobi kakšno novo preobleko. No. Spoh, ponavad sodelujem z ekipo DJ Time in oni vedno fajn naredijo, tako da mi je všeč no, tudi ta način sodelovanja s kom drugim še. Rekla si 15-16 pesmi, Manca, zelo si uspešna, ki je album. Albuma pa ni, lej tam na deleč mi maha, pridi. Ne vem, pač moja pot je bila že od začetka malo drugačna, mogoče kot od kakšnega druga izvajalca. Pač jaz sem dajala ven skladbo za skladbo, na radijske postaje posnela videospot ali pa tako premierno jo predstavila kakšni zelo gledani TV oddaji. Ampak CD-ja pa kar nekak ni, se pravi, kaj pa vem, nikoli ni bilo nepriložnosti oziroma en kup stvari tlele vzad zajema. Ne? Jaz nikoli nisem imela nobene založbe za sabo, vedno sem nekako vse sama financirala in tako. Tako da enostavno ni bilo pač tistega ta pravega trenutka, ki bi lahko to lansirala ven, ampak sem pa prepričana, da nekoč bo, ampak takrat bojo pa čisto nove skladbe na CD-ju, ker skladbe za Zala bi si krila Marinero, Hišica iz kart, Bajla Bajla, to ljudje že imajo. Lahko na venske dole se potegnejo z neta in se mi zdi brez veze. Neke, zdaj, neke stare skladbe izdajata, ne? Če bo CD izdelek, bojo potem same nove skladbe gori. Razen seveda v primeru, ko boš ne vem, praznovala kakšno tako oranko obletenco, takrat bi bilo pa fajn, bi se spodobil, ne? Da vdala vse te v bistvu velike uspešnice. Zdaj bo julija 6 let, no, odkar se pojavljam, se pravi 6 let nekako mineva od mojega debi nastopa na Melodijah morja in sonca in če se zdaj spomnim nazaj, jo, me se zdi to 100 let, ne, 6, ker se mi toliko stvari v mes zgodili in toliko nastopov, toliko ljudi sem spoznala, po toliko krajih sem bila po Sloveniji, res vzljubila sem ta moj poklic maksimalno in res ta soze z neba nekako, takrat sem še malo tako, a je to zame ali ni, no, takrat sem se prepričala, da odar je zame in ustrajam že 6 let, praskam in grebem in bom še naprej. No, jaz se tudi Manca namreč spomnim, takrat sem jo tudi jaz prvič imela možnost poslušati in jaz sem imela usta odprta, no, tako da jaz sem že takrat vedela, da z Mance nekaj bo, čeprav se je ona na odru bojda še sprašvala, a je to zame ali ni to zame. Manca, jaz sem že takrat vedela, da bo nekaj z tebe. Čeprav trema še vedno, jaz ko stopam na odru, imam vedno tremo, ne, spoh, če so kamere okrog, a ne recimo tako, kot zdaj, lahko tudi kaj tacega zelo neprimerenega povem, ampak ponovat vedno povem tist, kar mislim, no, na odru sem pa res jaz in če kjer mu nisem všeč, potem pa verjetno ne pride več, ne. Manca, zdaj gremo pa malo na tvoj videospot za Stereo naboj. Kako je zgledalo samo snemanje? Rekla si, da je bilo snemano v studiju. To v studiju, bistvu, tako, ja. Si imela ti kaj zraven prste vmes ali si dubila scenarij? Tako. Ne, si sodelovala zraven? Ja, jaz sem vedno nekako kukar en mehen kreativc. Čeprav imam vedno fajn ekipo, no, ki stoji za mano in režiserja in Primoža in ne vem, se pravi snemalce, maskerje. Pač scenarije vedno naredimo nekako po svoje, ampak tukaj ni, ne vem, kakšnega posebnega scenarija. Želela sem imeti studijski videospot, se pravi taki lepi kadri z različnih kotov, v različnih oblekah, z različnimi ozadji, tako da mislim, da nam je uspelo. Snemanje je trajalo v bistvu
en cel dan. Prišla sem pa direkt z nastopa, tako da sem imela tam okrog dveh popodne res eno kar veliko krizo, ker sem se zelo težko k sebi spravila, ampak potem, kad to premagaš, pa gre, no. Tako da smo naredili, mislim, da en dober izdelek, to je pa, mislim, da moj že sedmi ali osmi video spot. Tako da, najbolj, da si ga pogledamo, upam, da bo gledalcem TV Golice všeč. Ja, tako vidim, z Manco sva nazaj. Stereo naboj, Manca, lepo te je bilo gledati, ne, komentirali smo barvo las. Manca ima meni vedno toliko lepo barvo las, ne, čeprav zdaj lepa, jaz sem slišala nekaj temika, da bi šla spet na blond. Ja, hvala, to pa poskrbi moj dragi frizer Gusti. Ja, spet me malo Mika svetlejša, no, tako da ne vem, kaj bom ušpičila. Ker bo Gusti rekel, ponavad vedno Gusti. Mu zaupaš popolnoma? Ja, itak, da mu zaupam. Ker sem k njemu prišla in rekel, Manca, zdaj se pa vsed, zdaj bo pa naredila spremembo. In takrat sem se ful dolg že odločila, da bi šla na rjavo. In sem rekla, joj, kar nimam poguma, pa tako, da bi se na rjavo. In rekel, zdaj se pa vsed, bo naredila spremembo. In puf, ka me je pobarvo, sem rekla, ja, to je to. In tako je bi bilo všeč, no. Zdaj me pa spet malo Mika blond. Pol letje pa to se veš. Enkrat blond, zmer je blond, se veš sama. Je to, se bojiš, da bi na ta račun, da bi obživalci, ali pa ne vem, da bi bili kakšni komentarji, kako zelo lahko rjavo barva, kje je njena blond barva? Ne, pa sem dobila tudi en, mislim, nekateri pravijo, da mi bolj paše rjave, nekateri, da so še vedno božja pač z blond lasmi. 100 ljudi, 100 okusov, vsak mu itak ne moreš, a ne, ugoditi, tako da važno, da se sam dobro počutiš in to je to in jaz vedno poslušam sebe, mogoče bom čez eno leto črna, lahko bom pa spet čez bela, mislim. Se ne obrmenijo toliko s tem, no. Je pa, se mi zdi fajn, da malo menjaš in stil in se pravi, pač zunanjo podobo, to je zelo pomembno, ne, da se te ljudje ne naveličajo, da kaj noga pokažeš, ne vem, če so v dobri formi, ne vem, si oblečen tudi kaj kratkega, drugače kaj drugega, izpostavim kakšen atribut, tako da, kaj pa vem, no, predvsem tako, kaj se počutam, jaz vse stvari v življenju počnem. Ok, Manca, počutila si se pa zadnji čas, je tudi tako, da si posnela novo pesemco. Ja, res je. Nova pesem z naslovom Žensko srce, tukaj pa spet eno novo sodelovanje, v bistvu nekako novo staro, no. Andrej Babič je poskrbel za melodijo, Saša Lendero, avtorica mojega največjega hita Zvezala bi si krila za tekst in pa Branko Berković je en zelo simpatičen gospod iz Reke. En DJ je tudi zelo, bom rekla, zelo delaven človek. Tako da smo nekako lani, ko smo pošiljali skladbo na EMO 2010, oziroma to je bilo potem že pred lani, smo posneli dve skladbi, Tukaj sem doma, s katero sem se potem predstavila na EMI in pa To žensko srce in potem nisem vedela, katero poslati, ker ste v bistvu čist popolnoma različni. In sem rekla, nič, zdaj bom pa zbrala najožji pač krog prijateljev, katerih mene zelo cenim in bomo pač glasovali in kaj ne naredim drugega, kaj pa da glasujemo, kjer mu je kaj všeč in kako me vidijo. No in smo zbrali Tukaj sem doma, za katero se pa je tudi izkazali, da je bila prava odločitev. Četrto mesto smo dosegli z ekipo to, da se mi zdi, da je bilo res tisto pravo, kar smo poslali. No, Žensko srce je dobilo pa prostor v mojem repertoarju. Skratka, več kot eno leto sem to pesem izvajala na nastopih in ljudje so tudi do mene hodili, so rekli, kaj je to za nas skladba, všeč nam je, ker sem vedno videla, da že po inerciji dela. Se pravi, da ljudje plešejo, da imajo to melodijo tudi v šesu. In ko je bilo letos čas, da dati nov single ven, sem rekla, če sem dala ta komad ven in bo, kar bo. In moram reči, da so zelo pozitivni odzivi. Skladba je nekako stara, nova, nova med poslušalci, stara pa na mojem repertoarju. Kaj pa, kar se tiče video spota? Ja, video spot mislim, da ne bomo snemali, ker jaz posnamam en spot na leto. Za kaj? Zato, ker takrat vložim pač malo več denarja in je kvalitetna, ne, zdaj, tako sem se odločila, pač enega na leto se posname in to je to, no. Tudi zdaj imam toliko nastopov in res ne vem, kam bi v svoj urnik pač noter oturila, ne, še snemanje spota, tako da, ampak jaz mislim, da bom za kakšen jesenski ali pa zimski single naredila. Zelo si želim imeti tudi en spot, ki je zimsko barvan, ki je na snegu, v kakšni koči, to si ful želim, tako da upam, da bo letos mogoče skladba, kakšna božična, jo že dolg časa nisem imela nazad z Miranom Rudanom, oh, ful let nazaj, tako da letos si mogoče pa želim eno zimsko skladbo posneti, pa nekje tako eni zimski edeli video spot, za Žensko srce pa ne, ga pa promoviram po raznih TV vdajah in tako po radijskih postajah in se že sam po sebi dobro prejemlje. No, zdaj pa, dragi gledalci, če seveda imate tudi vi kakšno vprašanje ali pa bi radi enostavno z Manco se malo pogovorili, nas lahko pokličete na našo telefonsko številko 01 5512 in Manci tudi zastavite kakšno vprašanje ali jo pa sam pohvalite. Jaz verjamem, da grajali sploh ne boste, ker nimate za kaj. Dobrodošla, vidno. Ja, za kaj, če te nimajo za kaj, da.
žena. No, sem tudi ne može biti všeč, ampak jaz se trudim. Tako da, dragi gledalci, nič je na 5512 telefonska tudi spode lepo izpisana. Pokličite našo Manco, jaz verjamem, da jo boste še malo dodatno zbudili, ker je revca še malo. V komi zdajle, ne? Upam, da se zavedaš, kaj spal govoriš, Manca, ja, ne? Ja, upam, da ni kaj tazga, ker ne bi smela direkt v eter povedati. Ne, ne, nisi se hecal. Nisi to nadzor. Se zbujam, tako da, Povej mi, kakšni so pa plani, recimo, za naprej? Kaj kje planiraš? Nastopo imaš kar nekaj, si reka, zablokirana si na polno? Ja, nastopo imam res velik, tako da mogoče, če lahko povabam vse gledalce TV Golica, na www.manco.si, tam si ogledate pod rubriko Nastopi, moje pač pojavljanje, kje se pojavljam, kje nastopam, tako da dobrodošli, nekaj še moj nastop. To je pa tudi vse, kar bo čez poletje delovno, konc tedna vedno po Sloveniji, med tednom čas za šport, za prijatelje, za mojo ljubo družino. A lahko izkoristim samo eno priložnost, joj, zdaj sem se spomnila. Danes moja draga nečakinja praznuje 3. rojstni dan in jaz upam, da me zdaj gleda, drugač bom nekako posnetek poslal. Draga moja Katka, vse najlepše, vse najboljše in ljubite tvoja tetica. No, vse najboljše tudi z naše strani. Manca, preden nadaljuje pogovor, pa čas, da sprejmo en klic, preverimo to z nami. Aj, kdo z nami, super. Halo, halo. Halo, halo, dobar dan, dobro jutro. Lep pozdrav obema. Lep pozdrav. Karina pri telefonu, oboževalka vaše Golice. Dobar dan, želimo. Zdaj me pa zanima za Manca, ki je tipična Gorenjka. Ja? A se bo ona kdaj skorajža, pa bo šla kakšno narodno zabavno vodo? Ja, gospa, o tem sva pa z njej že ravno prej govorili. Mogoče tudi kdaj, no, sej sem rekla, da nikoli ne reci nikoli, moram reči, na mojih nastopih imam veliko teh narodno-zabavnih skladb, vključenih v svoj program in če nastopam na kakšni veselici s kakšnim narodno-zabavnim ansamblom, tudi z njimi zapojem par komadov, tako da mogoče me lahko tam poslušate, pa potem ocenite, če sem primerna, da kaj posnamem, a veste, ker ni vsak za to. Vse ste doba, ste pa primerna. A, hvala. Tako da... Še jerca zraja, to ne že zraja, je jerca. Taka je že neža. Neža, ja. Njeca spišu. Da bi objedne celek, to so te kleti. Tako da mogoče, gospa, nekoč, aj prav, pa se mogoče potem še tudi kaj srečamo, aj prav? Prav. Hvala lepa, gospa Norina. Tudi da ima. Lep dan. Srečno, nasvidanje. Nasvidanje. Ja, tako Manca, mide pa prijem se posloviva, dolgše čeblava režija me že podi. Še eno vprašanje. Te bom lahko kje videla na kakšnem festivalu, tako je Mika, veliko si dala čez, bila si zelo uspešna. Ja, jaz sem, mislim, da že ne 7-krat nastopila na raznih festivalih, no zdaj sem pa kar malo zaspala. Kaj pa vem, trenutno ni niti primerne skladbe oziroma, če bi bila moja želja, bi bila tudi primerna skladba. Ne čutim nobene potrebe trenutno, da se pojavim na kakšnem festivalu, ker od vseh stvari, ki jih počnem pač v zvezi z mojim poklicom, je nastopati. Konc tedna po Sloveniji, ko ni kamera, ne? Ker čim so kamere, se mi zdi, da se jaz malo spremenim in to mi pri sebi ni najbolj všeč. Pač tista trema naredi svoje in festivali, kljub temu, da so fajn promocije in vse super druženje, je pa tudi zelo velik zalogaj in psihični in tako. In trenutno me na nobenega ne vleče. Če bo prava skladba, če bo moja želja tukaj velika, pa mogoče spet nekoč. Ampak za enkrat pa mislim, da že več kot eno leto, ja nisem na nikjer. Ja, se zato sem lepo vprašala. Ti mi še nekaj povek ravno govoriš o skladbah, o pravih skladbah. Kakšen je pravzaprav pristop? Ti najdeš ljudi, s katerimi v bistvu želiš delati, dobivaš ponudbe, ne, klema me en komad, tudi poglej. Tudi, kako to zgleda? Različno, ali pa na pijači, le imam nekaj zate, pa včasih tudi melodija kakšna tako nastane. Če smo na kakšnem žuru, ali pa ne vem, skratka, moje komadi so nastajali res, mislim, včasih nemogočih, zelo čudnih razmerah, ampak so se izkazali za dobre. Ja, odvisno, no, pač tudi sama izrazim željo, s katerim producentom želim sodelovati, pač potem se zmenja za sestanek, če seveda tudi on želi z menoj delati, a ne. Tako da trenutno sodelujem z Andrejem Babičem, jaz upam, da va pripravlja tudi eno lepo jesensko-zimsko skladbo. Potem pa ne vem, kaj bo naprej, mogoče kakšen drug avtor, mogoče spet kakšen star. Skratka, jaz imam vedno srečo res, da z dobrimi ljudmi delam, s kvalitetnimi, s profesionalnimi, to je tudi moje vodilo, no. Pač, da vsak naredi svoje delo najboljše, jaz odpojem, a ne, ker ne delam nobenih tekstov, nobenih melodij zaenkrat, če nič ni nastala na mojem zelniku, ampak mogoče nekoč, no. Už kaj si začela pisati, si že kaj probala, si že poskusila dejansko. Sem pa nič ni šlo, nobena čakra se ni odprla, da bi to jaz zlila na papir. Ampak mogoče nekoč, na sej pravam, jaz mislim, da s časom vse pride, ne, tako kot vse stvari v življenju in mogoče tudi je odprta pot tudi za kakšno mojo skladbo. Zaenkrat pa prepuščam to dobrim producentom. Manca, najlepša hvala za obisk. O, bilo uspehov še naprej, pa jaz bi te res rada še na kakšno
kakšnem festivalu, videla, da še kakšno nagrado pobereš. Ja. Hvala za povabilo, Neža, vse dobro tudi tebi in lep pozdravček vsem gledalcem TV Gorica. Ja, tako, dragi gledalci, mi da z Manco bo pa zdaj si vzeli malce predaha, Manca se bo poslovila in gre novim obveznostim, ki jih ima danes kar veliko, te reka Štajerska in tako naprej naproti. A mi pa seveda si gremo pogledat Manco Špik in Kesera.